V mestni občini Novo mesto spodbujajo kolesarjenje. V sistem izposoje koles Gonam so tako junija dodali 45 novih električnih koles, ki bodo novomeščankam in novomeščanom olajšala premagovanje daljših razdalj in zahtevnejših poti. Interaktivna novinarska konferenca, na kateri so predstavili nova električna kolesa in celotni sistem izposoje koles, je potekala tudi na kolesih. Sistem je praktično na novo postavljen, malo tudi zaradi vremena je celoten sistem kasneje leto zaštartal. So pa električne kolesa zagotovo zelo močna popestritev in promocijsko zelo zanimiva, ker ljudje dejansko uporabljajo, so pričeli uporabljati in seveda predvsem ugotavljajo izkušnjo kolesarstva. Z električnim seveda mi je lažje, ugotovijo, kako je enostavno potovati po mestu in seveda jih potem naslednjič ne moti, če pa električnega kolesa ravno tam ni. Tako da pričakujemo bistveno porast, trend je pozitiven, ni pa še zdaj v absolutnih številkah velik. Električna kolesa so seveda hitrejša kolesa od navadnih koles, malce za hec, malce za res. Seveda z električnimi kolesi se je lažje premikati po naših hribčkih in dolinah, se pravi od točke A, od doma pa do službe. Naprimer z električnim kolesom pridem manj prepoten kot z navadnim kolesom. To je gotovo en od faktorjev, zakaj smo se odločili za električna kolesa. Drugi je, ker je seveda to meni pomemben promocijski element v bistvu za sistem Gonam. Električna kolesa so popularna, marsikoga zanima, kako izgleda vožnja z električnim kolesom in se je tudi zaradi tega odločil za v bistvu uporabo sistema Gonam. Sistem izposoje koles Gonam je med občani vse bolj priljubljen. Sem zadovoljen, da v Novo mesto zaživel ta sistem izposoje koles Gonam. Seveda, zavedam se tudi tega, da je sistem živa zadeva, torej veliko sprememb, veliko novitet se pojavlja, idej, kako bi kaj izboljšali. Jaz sem zelo vesel in sem zelo zadovoljen, da je v Novem mestu videti veliko uporabnikov sistema Gonam. Dostikrat uporabljam tudi sam sistem Gonam, čeprav ko sem pa na kolesu, bi rekel na svojem kolesu, pa še nekako sem bolj dovzeten na tiste uporabnike na zelenih kolesih. No. Kako pa spraviti novomeščane na kolesa? Tako, da ugotovijo, in to na lastni koži, da poskusijo sistem Gonam in ugotovijo, da je premikanje ali pa mobilnost z kolesom mnogo bolj prijazna, prijetna, kot pa vožnja z avtomobilom v jutranji prometni konici. Trenutno je v sistemu na voljo 70 koles, rednih uporabnikov pa je okoli 300. V zadnjih tednih so postavili tudi več novih postajališč, skupaj jih je 14. Mrežo je treba zelo zastaviti zelo pametno. To se pravi, če so razmiki med postajami preveliki, potem uporabniki ne pričnejo z uporabo. Se pravi, treba je začeti na kratkih relacijah in na tistih ponorih in izvorih, kjer dejansko je čim več uporabnikov. To se pravi, da se začne. Potem pa z vsako postajo, ki jo dodajaš, pač ojačaš tiste točke, kjer ljudje so bolj naklonjeni tej uporabi. Tako da seveda mikrolokacija se prilagodi glede na lastništvo in možnost, ampak makrolokacije nekje so pa zelo, zelo matematično zastavljene. Še vedno pa je treba veliko narediti na boljšem odnosu med kolesarji in vozniki avtomobilov. Sta tukaj dve različni mnenja avtomobilistov, ne, in pa mnenja v bistvu kolesarjev. Ampak eno dejstvo, zelo enostavno dejstvo tukaj ostaja. Ne. Ko primerjamo avtomobilista in kolesarja, je kolesar seveda mnogo bolj ogrožena vrsta na cesti. Se pravi, je tisti, ki je v podrejenem, šibkem položaju in si zasluži v bistvu posebno pozornost. Ne. Če govorimo o Novem mestu, kultura odnosa med avtomobilisti in kolesarji zagotovo ni dobra. Kaj hočem povedati? To, da avtomobilisti zagotovo niso dovolj pozorni na kolesarje. Mrežo Gonam nameravajo v bližnji prihodnosti še nadgraditi. Največji izziv je predvsem ta uporabniška izkušnja. Mislim, da ljudje, ki bodo zadovoljni, bodo to seveda širili to idejo naprej. Zato se moramo potruditi, da bodo res te izkušnje čim bolj pozitivne. Zavemo se, da je sistem živ, da bo veliko tehničnih težav, mogoče včasih tudi organizacijskih, predvsem zaradi tega, ker bodo uporabniki. Če ni uporabnikov, ni težav. Ne? Ko se pa pojavijo, pa vsak uporabnik v bistvu neko novo navado upelje, ne? In se mogoče kakšna lokacija zaradi tega prej prazni kot druga, se pravi, moramo skozi zaznavati impulze.
Že letos pa želijo v dolenjski prestolnici vzpostaviti še eno vejo trajnostnega prometa v obliki carsharinga ali deljenja avtomobila, ki ga že poznajo v nekaterih drugih slovenskih mestih. Prenovljeni novomeški glavni trg je gostil še eno novost, ki jo predstavlja prvi festival urbanega dogajanja. Sestavljajo so ga tekmovanje v breakdansu, Urban Gym Festival in diskoteka na trgu. V dopoldanskih urah so glavni trg zavzeli mladi plesalci, ki so prikazali svoje plesne vragolije. V Sloveniji je breakdance prisotno od konca 80-ih let. Vse mi smo začeli že v Jugoslaviji. Pol v Sloveniji je bilo tako, da je bilo zelo težko na začetku, ker sem bil edini. Prvih par let, mislim, da tam da je na 93. Pa se je pa že počas najdla nova generacija, vzrok je bil pa komad Run DMC versus Jason, It's Like That, in takrat je, bom rekel, spet neki zrastel nazaj, ta break scena, pa hip-hop. Od takrat naprej se pa dela dost dobro v Sloveniji. Danes je zgodba z breakdansom pri nas povsem drugačna, saj se vse več mladih ukvarja s to plesno disciplino. Mislim, jaz lahko rečem za Robija Grmeka, da svaka čas, da tole organizira, pridite drug let, še na Young Style Battle se vsak let organizirajo to in meni se zdi to pač super, zato ker več je takih zadev, več se lahko otroc v bistvu pokažejo, s tem pridobijo kilometre, s temi raznoraznimi battli in pa kvaliteta raste. Ne? Zato mi je tudi všeč, da ne vem, devetletnik betla proti 28-letnikom. S tem pridobiva izkušnje in to je pač dobra stvar. Se mi zdi, da narašča, sploh zdaj, ko se govori, oziroma je kar že 99%, da bo letos, da bojo sprejeli breakdance v olimpijsko tekmovanje. Tudi za naš klub gresta letos Katarina Tamala, Pozdevko in Vid na svetovno prvenstvo na Kitajsko, kjer bo letos prvič tako vrstno tekmovanje na tem rangu. Tako da čez 4 leta 2024 pa naj bi bilo to prvič na olimpijskih igrah. Strokovna žirija je pozorna na vsako stvar, ki jo mladi plesalci naredijo. Ponavad gledamo, da je tehnično vse lepo izvedeno, ne? Da je dost na musko narejen. Mi temu rečemo musicality, originality. Originality pomeni, da si čim bolj originalen. Tako da nekako vse to, ko skup povežeš, potem daš pač neko oceno od 1 do 10, na primer, današnjim. Drugače so pa sistemi, no, za to sodniški. Boštjan Belingar je, smo skupaj začeli z Young Styles Battlom. Letos je bilo to že 8. leto zapored. In tudi vsi tele tekmovalci, ki jih za nami vidite, so tudi prihajali na naše tekmovanje in vejo, da delamo dobro. Zato smo se tudi dobili eno zaupanje in so tudi prišli danes na to naš dogodek. Organizator dogodka je bil Zavod Situla s partnerji in s podporo novomeške občine. Festival urbanega dogajanja ni neka nova zadeva, ker so sami uveljavljeni projekti združeni na en dan. Torej, mestne godbe imajo tradicionalno revijo teh sodelujočih partnerskih godb. Plesno tekmovanje od plesnega studija, ki tudi pač dejansko ustvarjajo veliko že v Novem mestu. Prvič je v bistvu nek kulinarični dogodek imenovan Urban Gin Festival, kjer se je v bistvu interes je bil strani destilarne Beriška, da bi tudi na njihovem lokalnem območju bil en tak festival in pa diskoteka na trgu, se pa v bistvu bivši dogodki, ki so bili diskoteka v Toščicu v hostu Situla, se zdaj selijo, da bodo na prostem enkrat, dvakrat na letu. Vsi ključni deležniki so še enkrat več dokazali, kakšno moč ima prenovljeni glavni trg. Zagotovo bo drugo leto še na večjem nivoju, še več tekmovalcev in tudi mislim, da bo še več takih podobnih dogajanj kot je danes. Seveda se radi povezujemo, zakaj pa ne, pa se mi zdi, da je tudi en izziv, ker se veste, v Novo mesto pravijo, da se nič ne dogaja, nič se ne dogaja, evo, tukaj je dokaz, da se da, da lahko če skupaj stopimo, naredimo kar dober event. Zaradi tega smo ga zaprli, ne? Da se bo v bistvu nekaj dogajalo, da se bodo ljudje vračali na trg, da bo to ratal državni prostor. In tudi vsi dogodki, ki so bili v zadnjih tednih, so bili dobro obiskani, kar pomeni, da so novomeščani lačni nekega dogajanja na trgu. In tudi danes vidimo, da so z veseljem se že zdaj zjutri prišli sprehoditi pa pogledati naše plesalce. V svojem bistvu je bil festival namenjen vsem generacijam obiskovalcev. Glavna stvar pri meni je tudi, da pač urbanega smo dali zaradi tega eno, ker se dogaja v centru mesta in po drugi strani, da gremo z nekimi
dejavnostmi, ki niso tukaj na Dolenjskem, recimo, najbolj prisotne. Vsi pač poznamo da veselice, ki so okoli gasilskih domov, prav mesto nima pa nekih takih aktivnosti, da je sicer odprta kuhna, pa neki koncert, ampak da se v bistvu vse te pod neko blagovno znamko združuje, da ljudje vejo, evo, zdaj se bo pa dogajalo, pač nekaj tudi za mlade, pa realno, če gledamo tako, diskoteka na trgu bo imela glasbo 90-ih in pa milenijum glasbo, to je v bistvu zdaj generacija tam 30 do 40 let srednje generacije, ki je tukaj najbolj domača in pa kulinarične pogodbe je pa v bistvu tudi za starejše in za vse generacije. Cilj je, da festival urbanega dogajanja postane tradicionalen. Želja je, da bomo naslednje leto že lahko rekli, da je to vikend dogajanje, da ne bo to en dan. Torej, da se še koga privabi, da bi se ta dan pridružil nam. In dolgoročno, tako ko imajo tudi ostala večja mesta po Sloveniji, da imamo nek tedensko dogajanje, ki združuje različne pač panoge, različne dejavnosti. Ob hostu Sitola pa med bitko za Novo mesto, kot so poimenovali tekmovanje v breakdansu, nastal grafit velikih novomeščanov. Leona Štuklja, Dragotina Keteja in Jana Zatrdine. Lani je bil na muzejskih vrtovih prvi meški dan ročnih del, ki se je tako dobro prijel, da so ga že v drugi izvedbi razširili, dopolnili in preimenovali v Novomeški festival ročnih del. Tokrat ga je popestril bogat spremljevalni program, to so združili tudi z rojstnim dnem Dolenjskega muzeja, ki ga praznujejo 1. junija. Tako so predstavili in obudili kmečko ohcet iz leta 1969. Zadevo smo pa združili z neko malo razstavo avtorice Ivice Križ, kjer predstavljamo balo, ki nam jo je donirala gospa Jelka Dežman. Gre za narodno nošo in vse pritikline, ki jih je rabila pred 50 leti na kmečki ohceti in zdaj so te zadeve prišle v Dolenjski muzej, danes so pač na ogled. To smo združili pa tudi na ta način, da so novomeške kmačkarice izdelale pregrinjalo za posteljo, čisto ročno delo, ki ga bodo ob tej priložnosti tudi donirale Dolenjskemu muzeju in če bi se vrnili 50 let nazaj, bi tako pregrinjalo spadalo v balo. Oblekli so nas, pa smo šli. Jaz se sploh ne zavedam, kako je to bilo, ker so pač ljudi je bilo polno, jaz sploh ne vem, da sem koga videla. V glavnem mahali smo, ker smo se vozili na teh naših kočijah, lepo okrancanih. Ne. Vse ostalo je pa kar tako malo, veste, so malo spomini ušli. Zelo lepi, še reč bi videla, da bi bil mož zraven, žal ga že skoraj 8 let ni, ne, ker bi potem jaz bila bolj v ozadju. Pa bi njega dala naprej tudi vam. Dogodek sicer prirejajo mestne kvačkarice, klub, ki je vse bolj upet v družabno življenje Novega mesta. Preseneto nas je malo, ne, ampak vsekakor pa delamo na tem, da bi bili boljši, večji, bogatejši. Skratka, upamo, da bomo naslednje leto tudi mogoče na glavnem trgu. Letos imamo 20 razstavljavcev, samih lahko rečemo umetnikov, ki predstavljajo svoje izdelke. 10 je lanskih, ki se mi je pridružilo še 10 novih. Zanimanje je bilo zelo veliko, tako da smo jih morali celo odklanjati. Porast v številu razstavljavcev jim da vedeti, da je dobrih ustvarjavcev v Sloveniji na pretek. Nam je v veselje, da je tako pravzaprav povpraševanje po razstavljanju, ker je izjemno veliko dobrih ustvarjalcev, se pravi domačih, tudi iz tega lokalnega okolja in pa tudi iz cele Slovenije, ki res predstavljajo dobre izdelke in letos smo tudi malo selekcije napravili, da res pokažemo novomeškemu občinstvu, prebivalstvu, najboljše izdelke ustvarjalcev. Ali so ljudje pripravljeni plačati kakšen evro več za kakovostne ročno izdelane izdelke? Saj ti ljudje, ki obiskujejo naš sejem, znajo ceniti to delo. To je tudi odziv lanskoletnih razstavljavcev, ne? Da so z veseljem prišli, ker so lani imeli izkupiček. Nam je v veselje, da so zadovoljni razstavljavci, da so zadovoljni obiskovalci, potem smo zadovoljni tudi mi, da smo opravili dobro delo. Mestne kvačkarice so si v kratkem času že ustvarile dobro ime, tudi s podmladkom nimajo težav.
Nimamo še neke pravno formalne oblike, dobivamo se dvakrat mesečno v Situli, kjer so nas gostujejo. Družimo se tudi privat, tako da ni to samo v skvačko v roki. Smo skupina 17 žensk. Sedaj skupaj s kolegicami iz Škofje Loke in Jesenic ustvarjajo odejo raznolikosti. To je odeja, ki se dela iz različnih kvadratov, krogov, različnih oblik, ki jih potem združujemo. In k sodelovanju smo povabile tudi priseljenke, Albanke naprimer, ki delajo, ki so pri društvu za razvijanje prostovoljnega dela. Prišle bojo tudi kvačkarice iz Vrhnike in Domžal, kvačkaš, in pa tudi skupina iz Jesenic, Razkrite roke, ki so tudi priseljenke. Tako da to bo eno tako multikulturno druženje pri kvačkanju. Akcijo so nadaljevale tudi prejšnji teden v okviru Tedna kultur. Novomeški TPV se poleg uspešnega poslovanja odlikuje predvsem po svoji raziskovalni in inovacijski vlogi, se pa trudi biti tudi družbeno odgovoren. V knjižnici Mirana Jarca je prvi mož skupine Marko Gorjup v sklopu 30-letnice delovanja podjetja prebivalcem Novega mesta podaril dragoceno pesniško zbirko in še nekaj redkosti iz zapuščine Antona Podbevška. O prihajajoči stoletnici novomeške pomladi so prisluhnili pobudi osrednje knjižnice. O nakupu originalnega izvoda, ki jo je knjige Človek z bombami, ki jo je Anton Podbevšek pripravljal za ponovno izdajo v sredini 60-ih let. To izdajo so našli v njegovi bivši hiši in potem, ko se je to našlo, so seveda je bila želja, da se ta izvod pripelje v Novo mesto. Anton Podbevšek je za podjetje zanimiv tudi zato, ker je bil v svojem času odličen inovator, dodaja. Avantgardist v svojem času pred ostalimi, tako mu vsi pripisujejo, in seveda tudi TPV kot inovativno podjetje se trudi biti inovativen pred ostalimi v neki točki, zato smo se za to sodelovanje odločili. Župan Gregor Macedoni je ob prevzemu dragocenega darila poudaril, da gre za pomemben prispevek k novomeški kulturni dediščini. Donirani rokopisi Antona Podbevška imajo tudi velik simbolni pomen za našo občino, ker predstavljajo uvod in napoved leta 2020, ko bomo praznovali 100. obletnico novomeške pomladi, kateri vidni sokreator je bil tudi Podbevšek. Da je Dolenjska z Novim mestom že stoletja zibelka slovenskega jezika, pričajo tudi izvirniki rokopisov pisateljev, humanistov in znanstvenikov, ki so se izobraževali na novomeški gimnaziji in ki so živeli v Novem mestu. Novomeščan Anton Podbevšek je bil začetnik slovenske zgodovinske avantgarde. Oblikoval je svojo pesniško šolo, imel je en kup posnemovalcev, ki so mu nekaj časa fanatično sledili, potem so pa začeli mnogi tudi fanatično po njemu pljuvati. Skratka, bil je kontroverzna osebnost, nekako se sam sebe primeril s Titanom, bil je provokator, bil je pa seveda tudi inovator pesniškega jezika in v bistvu pomemben pesnik, recimo skupaj s Kosovelom, ki je nekako utemeljil pravzaprav novi tok poezije v 20 letih. Ne. Človek z bombami je Podbevškova edina pesniška zbirka, nastala med ali takoj po prvi svetovni vojni, ki je ob izidu spodbudila burne odzive, dodaja. Njegovo poezijo je ob spremljavi violinistke Pije Vidmar interpretiral Tomaž Koncilija. Za mene živi nobena rožica na svetu, nobena dušica, nobena zvezdica. Sem si zatrjeval z neminljivim peklom v srcu in slastjo ogledoval britev, s katero sem si hotel prerezati na zapestju polno utripajoče žile. Medtem, ko stoletnica novomeške pomladi šele prihaja, pa smo že v letu, ko mineva 70 let od smrti Slavka Gruma in 120 Dragotina Keteja. Zato so v knjižnici Mirana Jarca nov list rastoče knjige posvetili Grumu, dramatiku in pisatelju, ki se je že med šolanjem v Novem mestu navduševal nad literarnim ustvarjanjem in v svojem kratkem življenju ustvaril bogat knjižni opus. Projekt Rastoča knjiga je spomenik knjigi.
Poveličuje knjigo kot pomemben simbol narodne identitete, ki sporoča, da želimo biti narod znanja, kulture in odličnosti, skratka narod rasti. Samim sporočilom in konceptom projekta Rastoča knjiga se seveda zlahka identificira tudi kulturna institucija, kot je Novomeška knjižnica, in to je tudi razlog, da smo leta 2013 pristopili k projektu. Zelenico ob knjižnici so poimenovali Park Rastoče knjige in v njem postavili spominsko obeležje v obliki knjige, ki mu vsako leto dodajajo nov list. Nov list posvečamo literarnim ustvarjalcem, ki so na nek način povezani z Novim mestom in so tudi vir navdiha ustvarjalcem mlajših rodov. Tokrat so se torej posvetili Slavku Grumu. V bistvu je to, da se povezuje cela Slovenija s knjigami. Zdaj imamo že okrog 60, 61, 65 teh Rastočih knjig po celi Sloveniji. Posebej ponosni smo pa lahko na naše Novo mesto, ki se bliža ljubljanski Rastoči knjigi, in največji hec je to, da je naša še lepša. Ob tej priložnosti so sklenili četrti literarni natečaj poezije in kratke proze Ujeti trenutki, povezan z Grumovo dramo Dogodek v mestu Gogi in verzi Dragotina Keteja. Pripravili so ga v Slavističnem društvu Dolenjske in Bele krajine. Oba avtorja sta sicer preživela v Novem mestu krajši čas, sploh Dragotin Kete, samo 2 leti, vendar pa sta pustila zelo veliko sled, po našem mnenju, v Novem mestu in na Novomeščanih, na njihovem kulturnem spominu. Na natečaju so sodelovali osnovnošolci, dijaki in odrasli. Odziv je bil izreden, lahko rečemo, da kar 50 udeležencev kot več kot lansko leto. Zelo smo veseli, da so se odzvali naši rojaki iz Italije. Svoja dela so prispevali tudi zamejski Slovenci, zato jih veseli, da se natečaj širi zunaj meja. V sklopu 4. javnega posveta Naj šola je Novo mesto obiskal minister za izobraževanje, znanost in šport Jernej Pikalo. Na posvetu so se dotaknili vseh najbolj perečih aktualnih tem v šolstvu in se zazrli v njegovo prihodnost. Minister Pikalo se na osnovni šoli Drska najprej srečal z učenkami in učenci novomeških osnovnih šol, ki so mu podali veliko uporabnih informacij. Od tega, da je v učnih načrtih po njihovem mnenju kar dosti balasta, do tega, da je še veliko učenja na pamet, do tega, da se sprašujejo o tem, kakšni naj pravzaprav bodo nacionalna preverjena znanja oziroma NPZ-ji. Otroci imajo ogromno idej, saj je njihova domišljija neprekosljiva. Da bi malo izboljšali šolo, pa te učne navade, pa predmete, da bi pač nekatere, da bi bili drugačni predmeti. Da bi se lahko malo telovadnica poštimala, pa razred prenovil, pa v tretjem razredu, v našem razredu, skoraj nimamo nič celih igrač, pa da bi šola nabavila še kaj drugih igrač. Recimo, da glasba, da recimo vsi nimamo posluha, da bi pel, ne? Lahko bi tle vsaj ne imel ocen. Lahko pojemo ali pa to, pa pri likov, ni pa pri športu, recimo. Pogosto se zgodi, da so otroci danes v šolah preobremenjeni, zato je pred šolstvom še veliko pomembnih izzivov. Glavni izziv je dejansko, da naredimo nek nov strateški okvir. Mi moramo šolo usmeriti za naslednjih 10 do 15 let, mi moramo zdaj vnaprej predvideti izzive, ki stojijo pred nami za naslednjih 10 do 15 let, kajti tisti, ki danes začne hoditi v šolo, traja vsaj 9 let, da konča osnovno šolo. Ka pričakovanja, ne, za višje ocene, ne, o tem so tudi neki otroci govorili, ne, je gotovo to tisto, ki vnaša en nemir v šolski prostor, ne, in moti, bom rekla, tisto ustaljeno delo. Ampak tako je pač živahno in v šolah smo na to pripravljeni. Pozneje pa se je minister srečal še z ravnatelji, učitelji in starši novomeških osnovnih šol.
Obnovljen odsek ceste na ulici Drska v Novem mestu je velika pridobitev za prometno obremenjeno območje. Najstarejši zaselek na Drski in nekdanja vpadnica v Novo mesto iz smeri Dolenjskih Toplic je danes namreč precej prometna ulica, po kateri dnevno hodijo množice dijakov šolskega centra. Naložba, pri kateri je za idejno zasnovo poskrbela krajevna skupnost, je bila nujna, je povedala Mira Retelj. Komunalna infrastruktura in pa sama površina ulice je bila zastarela, stara več kot 50 let in potrebna temeljite prenove. Po delu ulice je pač bil pločnik, vendar večina te ulice ga ni bilo, prav tako ni bilo kolesarske poti. Zdaj vse to imajo, veseli lastnika najstarejše neprekinjeno delujoče gostilne v mestu. Veseli smo, da je nekako ta peš pot proti, ta žila je zelo pomembna, iz ulice Slavka Gruma do avtobusne postaje naprej v center Novega mesta, za šolski center in za vse ostale prebivalce. Gre za pomembno naložbo tako z vidika urejenosti kot varnosti in pretočnosti prometa. Zato je seveda ulica, ki smo jo z novo ureditvijo tudi spremenili namen, veliko bolj so poudarjeni kolesari in pešci in pa predvsem seveda, kar je nujno na številnih odsekih po naši ulici, uredili smo tudi in prenovili celotno komunalno infrastrukturo. Naložba je bila posledično višja, dodaja, stala je dobrih 700 tisočakov. Od tega so polovico pridobili iz državnega proračuna. S tem pa potreb krajevne skupnosti in načrtov občine na cestno-komunalnem področju ni konec. Imamo izdelan že idejni projekt za preureditev ceste, ki vodi od mizarstva Gašpršič pa do Topliške ceste. Upamo, da bomo v naslednjih dveh letih lahko prenovili tudi to cesto. Zdaj naslednja izmed teh notranjih cest bo Vestrova ulica, kjer vemo, da smo že prve korake naredili tako za razširitvijo ob sami progi kot za prestavitvijo Kapelce. Sočasno naj bi v prihodnem letu dokončali državni projekt ureditve Šmihelske ceste.